Slovenci smo v hladnejši polovici leta, torej od oktobra do aprila, bistveno manj izpostavljeni soncu kot v toplejših mesecih. Izsledki raziskave NutriHealth zato ne presenečajo. Kažejo namreč, da več kot 3/4 Slovencev po zimi primanjkuje sončnega vitamina. V raziskavi, ki jo je izvedel Inštitut za nutricionistiko v sodelovanju z UKC Ljubljana in NIJZ, je sodelovalo 280 oseb, starih od 18 do 74 let, ki so predhodno sodelovali že v nacionalni prehranski raziskavi. Uslednji so v preteklih letih spremljali, kakšne so prehranjevalne navade in širši življenjski slog Slovencev. Del teh preiskovancev pa so za ugotavljanje preskrbljenosti naroda z vitaminom D povabili še na odvzem krvi. Če pogledamo čez celotno leto, ne, lahko rečemo, da le okrog 5% ljudi je imelo optimalno krvno koncentracijo 25 hidroksi vitamina D, ki smo jo uporabili kot biomarker za preskrbljenost. Glede na to, da je prehrana Slovencev pretežno sloni na živilih živalskega izvora, bi pričakovali, da je pokritost z vitaminom D iz prehrane na optimalni ravni, da tudi temu ni tako. Tam nekje med oktobrom in pa koncem aprila smo ugotovili, da ima hudo pomankanje vitamina D približno 40% odraslih, medtem ko pomankanje smo pa ugotovili pri približno 80%. Ta raziskava je seveda nam omogočila na nek način identifikacijo tistih skupin prebivalcev, ki bi bili potencialno seveda manj oskrbljeni z vitaminom D, in se je tudi izkazali, da je ta preskrbljena zelo slaba, predvsem pri starejši populaciji in pa predvsem tudi ženske, so imele nižje vrednosti. Drugi dejavniki so bili še telesna aktivnost, torej tisti, ki so bili bolj telesno aktivni, so bili očitno več zunaj na soncu, so bili bolje preskrbljeni z vitaminom D, ljudje s povečano telesno težo so bolj pogosto imeli premalo vitamina D in pa seveda sezona bila tisti ključni dejavnik, torej vsi vzorci, ki smo jih vzeli tekom zime, so imeli manj 25 hidroksi vitamina D v primerjavi s poletnimi vzorci. Ne glede na to, da smo ugotovili, da obstaja neke indikacije, da imamo opravka z hudim pomankanjem vitamina D, pa bi vseeno svetoval, da se ljudje ne odločajo kar tako za uživanje vitamina D, ampak da se v tem raje posvetujejo z lečečim zdravnikom in na podlagi posveta šele recimo odločijo, da dopolnjujejo prehrano z vitaminom D v zimskih časih, če se to pač izkaže, da sodijo v rizično skupino.